Klepet ob kavi omogoča ogled brezplačnih izobraževalnih vsebin. Na spletni strani klepetobkavi.si pa lahko najdete tudi aktualne novice, spletno trgovino preverjenih izdelkov, ki jih priporočajo klepetovi strokovnjaki. Z nakupom le-teh še naprej omogočate brezplačno dostopnost izobraževalnih vsebin. Hvala! Danes pa tudi osebna izpoved bivše farmacevtke, ki danes pomaga ljudem z znanjem o zdravilnih rastlinah in samozdravilnih sposobnostih. Marija Kočevar pa o skrivnostnem darilu altajskih gora. To je mumija. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Ja, bliža se tisti čas, čas, ko se 1. novembra, pa ne samo 1. novembra, nekaj dni pred tem in nekaj dni potem odpravimo na grobove, kjer počivajo naši bližnji. In sama rada ta dogodek pogledam tudi strani tega, kakšen odtis ima to prižiganje sveč pravzaprav na okolje. In ta statistika je malce vprašljiva. Poglejmo, odpadne nagrobne sveče v Sloveniji namreč predstavljajo kar 3% vseh komunalnih odpadkov. To je zelo, zelo veliko, govorimo o enem prazniku. In pa vsak Slovenec letno prižge okrog 10 sveč, kar prinese okoli 20 milijonov sveč na leto, to pa predstavlja 8 tisoč ton. In danes v oddaji Klepet ob kavi veste, da smo usmerjeni ekološko, veste, da smo usmerjeni v zdrav življenjski slog in veste, da imamo radi napredno tehnologijo. To pa ne pomeni, da vam bomo rekli, zdaj pa ne hoditi na grobove, zdaj pa ne prižigati sveče. Ja, se veste, ponavadi se vprašamo, kakšne in kako. In ko smo pregledovali to tematiko, ko smo pregledovali, kaj pravzaprav je dobra alternativa vsemu temu, pa da še vedno ohranimo to spoštovanje, ta običaj, ki mnoge družine tudi prinese, pridajo ljudje skupaj, pa grejo opraviti vse te časti, vse te poklone, pravzaprav, našli smo solarno svečo, ki jo torej lahko prinesete in ta solarna sveča je res krasna tudi zaradi tega, ker zmanjšamo na takšen način ogromno odpadkov in ne samo odpadkov, še marsikaj drugega. In ne, to ni neka moderna sveča, ki so jo pripeljali v Slovenijo morda iz Luže, se pravi iz Amerike ali kje druge, pač pa je to sveča, ki so jo kreirali v Sloveniji, lepo prosim, in v naši družbi je direktorica tega podjetja, gospa Tatjana Potokar, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Iskrene čestitke za to iznajdbo oziroma za ta izum kot tak. Kaj vas je pripeljalo do tega? Mogoče tako kot mene, da sem to iskala, skrb za okolje? Ja, ugotovili smo, da v Sloveniji je to zelo močna tradicija, kultura. Zelo radi hodimo na grobove, še posebej za 1. november, kot ste že omenila, se skoraj polovico sveč prižge takrat. In seveda, ker se to množično dogaja, je takrat ogromno, ogromno odpadkov in je to tudi en okoljski problem. Zato smo razmišljali, zakaj bi opustili to lepo tradicijo, ko pa je možno, da naredimo izdelek, ki je okolju bolj prijazen, deluje tudi s pomočjo sonca, torej solarno svečo. Solarna sveča. Ja. Se mi zdi, da je to stvar prihodnosti pravzaprav in naši gledalci in gledalke bodo lahko to solarno svečo tudi sami preizkusili in sicer dobro poslušajte sploh vsi tisti, ki ste aktivni tudi na družabnem omrežju Facebook. Kajti, postavljam vam nagradno vprašanje, odgovor
Za to nagradno vprašanje pa boste seveda prejeli, če boste spremljali vse, kar vam bo Tatjana povedala. Vprašanje torej je, koliko dni, torej koliko časa gori solarna sveča. Zdaj pa boste mogli dobro poslušati kot tako nasploh. Slovenija je, gledala sem tudi ene statistike, da je Slovenija pravzaprav v Evropi na samem vrhu ali celo na prvem mestu. Ja, Slovenija, potem pa si to mesto delita še Hrvaška, Poljska in Portugalska. Pač to so močne kulture, kjer že leta in leta ohranjamo to tradicijo in prižigamo sveče. Je to prižiganje pravzaprav solarne sveče bolj ekološko? Ja, sveča solarna ima številne prednosti. Sigurno pa je ena najpomembnejša ta, da ima dolgo dobo gorenja. Poleg tega je solarna sveča tudi zelo enostavna za uporabo. Ko jo primemo, se ne moremo upeči. Pogosto krat se otroci starejši opečejo. Tudi je zelo enostavna za uporabo. Ima zaradi te najpomembnejše prednosti dolgega gorenja, pa je tudi z tega vidika zelo ekološka, saj je s tem manj odpadkov. Bi nam vi pokazali jetra te sveče? Ja, čist po domače povedan. Možgane, kako dejansko to sploh omogoča, da solarna sveča deluje? Ja, to se pravi, bomo najprej pokazali, kako jo aktiviramo, ko jo kupimo, potem pa tudi po uporabi, kako jo razstavimo. V trgovini jo prepoznamo potem, da ima celico. Ja, solarna sveča je najbolj pomemben njen del, je velika solarna površina. No, solarna površina sprejema sončne žarke. In potem ti sončni žarki skozi solarno celico omogočajo, ker v notranjosti so polnilne baterije, da se polnilne baterije napolnijo in potem to omogoča, da sveča gori. No, ko kupimo svečo, je sveča že napolnjena za 14 dni gorenja. Torej, če jo kupimo v slabem vremenu, nič za to, 14 dni bo nemoteno gorela, tudi če ni sonca. Tako. Potem pa sveča rabi 4 ure dnevne svetlobe in deluje v vsem vremenskih razmerih. Se pravi, ne sonce brez oblačka, ampak tudi čez oblake ti gre mim, ne? Pred nevihti se pa vred ne bo, ne? Ja, no in potem pa pogledamo, kako jo aktiviramo. Ima pač pokrov. Se pravi, ta pokrov zdaj damo dol. V notranjosti vidimo modul in polnilne baterije ter slamico. In slamico lepo damo ven in sveča gori. In začne goreti. In pol to gori. Gori, gori, gori. A že zaupava, koliko dni gori? Ja, ne, zdaj tako ne moramo tako očitno to povedati. Tako min grede nam moramo uideti. V redu, bomo še počakali. Torej, svetloba je lahko rdeča ali pa rumena, to je tudi možnost, da lahko izbiramo. Da se ljudje lahko izberejo. Ja. In potem jo postavimo na grob in sveča je aktivirana. Opazila sem, da je tale recimo, ker je več modelov, tudi vidim okrogla pa tak, opazila sem tudi steklo, tudi to mi je všeč. Steklo je zelo hvaležno iz več razlogov. Eno je to, da je tudi zelo težko. Pogosto, kad pridemo na pokopališče, pa je vse razmetano, sveče so vse posod, pokrovčke iščemo. Pri solarni sveči je rešitev ta, da je sveča narejena iz stekla in steklo je kar težko, tako da vidimo, da ga ne veter, ne voda, dež ne morata glih enostavno premakniti. Kaj pa, če bi tole odprl? Kaj bi bilo pravzaprav noter? Tale svečka vidimo, to lepo stoji? To je pa ena zelo pomembna informacija, potem, ko je svečka aktivirana, ko gori, da še malo pogledamo, iz čega je sestavljena. Kot smo rekli, ima solarne celice in pa nerja večjo pločevino. To je pomembno, ne? To je zelo pomembno, zato ker tudi po več letih sveča oziroma pokrov ostane nespremenjen in tudi nerja vi. Potem v notranjosti so polnilne baterije,
in pa seveda stekleno ohišje. Tako da po uporabi steklo odvržemo v zaboj za steklo, polnilne baterije in pa solarne celice pa odvržemo v zaboj za baterije. Pa tole bi lahko tudi za vazo uporabili? Ja, za vazo, za kakšno dekoracijo. Ja, to bi dejansko šlo. Recimo, dober, tle imam zdaj lovor, ne? Ampak nekaj lepega lahko damo noter, pa tudi gre dejansko čez, da ne rabimo stran metati vsega tega. Ne? Odlično, danes torej, spoštovani gledalci in gledalke, govorimo o novi dobi, ki je veliko bolj ekološka, kar se tiče tega 1. novembra, dneva spomina na mrtve. In absolutno je to pomemben praznik in Slovenija je na samem vrhu, kar se tiče prižiganja sveč, to pa seveda povzroči veliko, veliko odpadkov. Temu se lahko izognemo z uporabo solarnih sveč, ki torej gori 1000 dni in je na takšen način nekaj zares trajnostnega, uporabnega. In ja, no, zanima me samo še to, kaj se zgodi, če začne deževati. To bova tudi v nadaljevanju testirale, ker jaz sem raziskovalec, rada imam eksperimente, rada vidim, kaj se dejansko zgodi. Tale trenutek pa pogledamo pri naših gostih pravzaprav, kaj so sami odgovorili, koliko sveč in kaj prižigajo. Sploh ne prižigam svečk, zaradi tega, ker ne verjamem, da človek umre. Duša večno živi in to je samo način, kako mogoče se lažje spopadamo z kakšno izgubo. Se spomnimo tisti, ki so nekoč bili del našega življenja, ampak jaz malo drugač gledam na vse to in ne žalujem, ampak praznujem in se veselim življenju, pa tudi smrti, ki je sestavni del tega. V bistvu samo eno in je potem za vse pokojne. Tako da. Imam pa tudi v bistvu tisto sončno. Tista pa je celo leto. Jaz običajno svečke prižigam ob drugih priložnostih, ne za 1. november, ko je nek oficialni praznik, ko naj bi v spomin na svoje prednike prižigali sveče, jaz jih prižigam takrat, ko se mi zdi, ali pa enostavno ob obletnici smrti, ob rojstvu in tako naprej. Prižgem pa mojim dragim prav posebne svečke. Te prinesem iz Sibirije. Včasih jim prinesem, to so prav te iz čebeljega voska, ročno izdelane, včasih jim prinesem iz kakšnega samostana, večinoma iz manastira svetega Nikolaja, ki mi je posebej drag, v Tomsku. Včasih pa iz Altaja, ko so tako umetelno izdelane iz satja, take lepe, lične, in se mi zdi, da jim prinesem in da prinesejo eno posebno svetlobo in omogočajo eno posebno povezavo z duhovi mojih prednikov. Lepo je, ne? Pravzaprav vsak od nas ima neke svoje rituale in ljudi večini, veliki večini, ker pol na hiter, ne? Na bencinski pa tak, ne? Kakšni se pa pripravljajo veliko, veliko prej. V vsakem primeru solarna sveča, sončna, ne, je rekla naša gostja, tudi je tista, ki bo vsekakor naredila veliko uslugo mami zemlji, da nam bo nekdaj pokopali, ne? Pol smo tudi mi pečeni. Zdaj pa mene zanima pri tej ekološki sveči, ki je pravzaprav solarna sveča, me zanima, kaj se zgodi, ker nekaj dež napovedujejo, ne? Ja, vedno okrog 1. novembra vreme ni ravno stabilno, ampak solarna sveča gori po dnevi, po noči, v vetru, v dežju, v snegu, je zelo odporna na vremenske razmere in, kot smo rekli, tudi gori najdlje. Ja, no, 1000 dni je res velik, velik zalogaj in to je tudi nagradno vprašanje pravzaprav na Facebooku. Eno solarno svečo bomo namreč tudi podarili, ampak gospa Tatjana, jaz vam ne verjamem na besedo. A gre vam mogoče tamle, ste mi obljubili, da bom lahko eksperimentirala. Gremo testirati. Ja, evo, jaz bom opazovala, merila, izmerila, zdaj tukaj imamo veliko različnih, tudi za manjše vidim, okrogla. Okrogla mi je najbolj všeč, ne? Ja, začeli smo, naš razvoj je že 30 let poteka, razvijamo elektronske solarne sveče, solarna sveča je res sveča prihodnosti. In začeli smo z nekimi osnovnimi modeli,
Potem pa smo dobili tudi številne knjice, ljudje si želijo manjše, večje, okrogle, steklene, pa tudi iz ekološke plastike. Takšne. A to je ekološka plastika? Ja, to je PET plastika. Ali sem vas hotla kregati, sem rekla, pa tlele, pa kaj pa ste to plastiko zdaj zraven prinesla? To so okolju bolj prijazne plastike, PP pa PET, tudi ne rjaveče, ker vse nekateri ljudje pa imajo radi obliko, klasične oblike sveče, pa vseeno, da je trajnejša solarna sveča, tako da smo izdelali še za njih. Se pravi, reciklirana plastika? Ja, plastika je. Tako, možda. Odlično, odlično, tudi to je mogoče. Zdaj pa, naliv. Zdaj pa, dajmo simulirati en naliv, da vidimo, kako deluje sveča, če pa je res, res kar en naliv bomo naredili. No, tole je kar naliv, ne? Tole je naliv, voda teče, no. In poglejmo, sveča še vedno gori, marsikatera voščena sveča bi zdaj že ugasnila, ker ima lukence v pokrovčku, solarna sveča zelo tesni, tudi nima nobenih lukenc, vode imamo kar do polovice, sveča gori. Isto je pri snegu, tudi če jo sneg zakrije, bo še kar gorela, pomembno pa je, da ko pridemo, da sneg samo iz solarne površine, očistimo in sveča bo gorila. Torej, svečo, solarno svečo, spoštovani gledalci in gledalke, lahko prepoznate po tej celici. Torej, celici, ki lovi sončne žarke, torej lovi sončne žarke in jih potem pretvarja v ta, v ta svetlobni efekt kot takšen. A veste, jaz sem včasih tukaj sveče doma prižigala. In jih ne prežigam več, ker sem ugotovila, da se s tem stenjam iz svinca in z voskom, ki je pravzaprav nafta v svoji osnovi, da se s tem precej zastrupljamo. In tudi, ko hodiš, ko hodiš po Britofu, a ne, tak mi rečemo, ko hodiš po kopališčih in to vdihuješ, se tudi zastrupljaš in če bi bilo več ekoloških solarnih sveč, bi bilo tudi tega manj. In zdaj doma gledam, ali prežgem svečko iz gija ali iz čebelega voska, ampak tukaj se zaključi in konča, ampak vesela sem, da je to dejansko neka taka možnost in sodobna zadeva. Zdaj, nekaj let to že ustvarjate. Verjetno so vas na začetku gledali kot tele v nova vrata, kaj to je? Ja, začetki so že 30 let nazaj, takrat smo začeli z elektronskimi, ekološkimi in to počasi je razvijalo. Zdaj, zadnjih 6 let pa solarne sveče so pa ljudje zelo dobro sprejeli in ravno zaradi tega so nas spodbudili, da razvijamo še bolj. To pomeni, da bom jaz naslednje leto, ko bom zagotovo povedala našim gledalcem in gledalkam, kakšna je statistika glede tega, da bom rekla, ne, ni več 8000 ton na leto, a ne, ampak je manj, kajti 1000 dni, to je... 3 leta. Wow, to je 3 leta. Ja. In če naredimo eno primerjavo, naprimer, marsikdo si želi, da svečka non-stop gori. Ne? Ja. In če pogledamo, da gori navadna voščena sveča 7 dni, recimo, rabimo za eno leto 52 sveč, to se pravi, solarna sveča gori 3 leta, 3x 52, 156 sveč, kak kup odpadkov oziroma kak kup sveč v primerjavi z eno solarno svečo. Pa tudi, če bi par solarnih sveč v teh 3 letih kupili, je to velik prihranek za nas in pa tudi za okolje. Sem vesela, tudi sicer vidim, da v Sloveniji trgovine precej sprejemajo te solarne sveče, to vašo iznajdbo, inovacijo pravzaprav, kar me zelo veseli, ne, da pravzaprav ljudje že imajo možnost izbire in presenetelj me je tudi to, jaz bi pričakovala, da je dražja. Ja, cena je glede na trajnost izdelka zelo ugodna, se lahko poveva, cene bo se gibljajo od 10, 13, 14 evrov, kar je v primerjavi s klasično svečo, ki stane pol evra do evra, prihranek zelo, zelo
velik že v parih tednih. Ja, pravzaprav res me je to presenetilo in evo, iskrene čestitke vam, ki ste prepoznali ta ekološki primankljaj Slovenije oziroma kar velik problem, ne, primankljaj in ste ustvarili nekaj, zaradi česar bo naša lepa zelena dežela Slovenije še naprej zelena in da zmanjšamo teh 8 ton. Gospa Tatjana, najlepša hvala, veliko sreče še naprej. Zdaj, naslednja faza, ki jo pa vi lahko naredite, je pa taka, da bo leteča. Da se bo kar sama pripeljala z dronom na grob in to je to. Ti boš gledal pa na mobitelo ta cajt, ne? Tako da to že verjetno razvijate zdaj. Ja, ampak kar smo na začetku rekli, da je to družinski praznik, da se srečujemo, da malo navezujemo stike, nam je tudi ta obred, je kar lep, da ga obdržimo. Odlično, najlepša hvala, gospa Tatjana. Z veseljem v oddaji Klepet ob kavi ozaveščamo in informiramo o drugih možnostih, ki so mnogo bolj ekološke za zdrav življenjski slog. Kajti zdrav življenjski slog pomeni celosten pogled, ne samo na se, tudi na mamo zemljo. V teh malih količinah tudi zelo dobro deluje pri depresiji. Če pa vzamemo preveč, pa lahko povzroči depresijo, nevroze. Klepet ob kavi omogoča ogled brezplačnih izobraževalnih vsebin. Na spletni strani klepetobkavi.si pa lahko najdete tudi aktualne novice, spletno trgovino preverjenih izdelkov, ki jih priporočajo klepetovi strokovnjaki. Z nakupom le-teh še naprej omogočate brezplačno dostopnost izobraževalnih vsebin. Hvala!